Naslednjo. Mam kolegico, ja? Ki je tudi tako zelo aktivna. Okay. In ima psa. Dobar. In ima psa in skozi skupaj s kužatom laufata. Kjero jezero bi bilo tudi, da se lahko pasno trakopa in ona? To bi bilo pa lahko jezero Črnava, blizu pred dvor. Wow. Ja, tam je tudi lušno, tudi imaš za ostavce, no, za kak kofe. To jaz vedno rada take priporočim, da imaš lahko malo celostno. In na drugi strani jezera, tam ko prideš, je tudi tako, tam se lahko tudi pes kopa. No.